Ta vikend poteka tečaj za voditelje odprav v programu MEPI. Letos je na Jezerskem. In namen tega tečaja je usposabljanje novih voditeljev odprav. Večinoma so to učitelji, ker program izvajamo na šolah. Imamo pa tudi dve zlatnici in eno zunanjo prostovoljko tokrat. Včeraj smo se na tečaju ukvarjali predvsem s strukturo pustolovskih odprav, malo smo spoznavali filozofijo in pa naredili smo nek uvod v spremljanje odprav. Danes smo šli pa zelo, zelo praktično, se pravi v smislu načrtovanja trase, ki je ponavadi najtežji zalogaj, in danes popoldne so tečajniki imeli nalogo, da naredijo traso, skratka 8 km dolgo traso tukaj v okolici, in so šli pogledati, ne, tako kot bojo oni to kasneje počeli s svojimi udeleženci. Mogli so pregledati, kakšne so nevarnosti, ki bi udeleženci lahko spali, kakšne so poti, so sploh prehodne, oziroma to sploh na karti še je, ne, ker stanje v naravi se precej spreminja. Zdaj bomo pa še naredili v bistvu vrednotenje. Vrednotenje je v bistvu tista zadeva, ki omogoča dobro učno izkušnjo v programu MEPI. Jutri pa sledi še par formalnosti, v smislu, kaj se zgodi po odpravi. Pregledali bomo neke primere dobre prakse in pa sklenili tečaj. Torej, domov odhajam predvsem za popotnico tega novega znanja, ki sem ga pridobila na samem tečaju. Seveda je tukaj eno zdravje vključeno tudi sama skupinska dinamika, torej z vsemi tečajniki, ki smo se tudi tukaj spoznali. Tako da sam tečaj je bil odličen, energičen. Meni je tudi bilo to všeč, da je ful dinamično vse, pa da ni samo sedenje v učilnici. Pa zanimivo je vse tudi z druge perspektive videti. Se mi zdi, da ima voditelj odprav kar pomembno vlogo. Mislim, vsaj veliko odgovornosti ima. V začetni fazi se mi zdi ključnega pomena, da otroke pripravi do neke stopnje samostojnosti. Potem se mi pa zdi, da je v bistvu že večina odgovornosti in vsega na otrocih. Ne? Bi rekel, da če vodja odprave dobro opravi svojo delo na začetku, ima potem proti koncu vedno manj dela. Vloga voditelja odprav se mi zdi ful bolj zapletena in odgovorna, ko sem bila prej pod vtisom, da je. Zahteva predvsem veliko načrtovanja vnaprej, pa razmišljanja, predvidevanja, pa tudi prilagajanja vsem članom. Tečajniki na tečaju pridobijo tiste res osnovne spretnosti, ki so potrebne za organizacijo pustolovskih odprav. Skratka, gre predvsem za poznavanje koncepta odprav, za poznavanje 20 standardov na področju odprav, naučijo se osnove orientacije in pa potem trasiranja. Ne? Pridobil sem neka nova znanja, spoznal sem celoten koncept MEPI-ja, spoznal sem nove ljudi in mislim, da odhajam z eno lepo pozitivno izkušnjo in v bistvu komaj čakam na naslednje stopnje izobraževanja. Ja, tečaj bi priporočil tudi drugim, sploh tistim, ki jih že odprej zanima razno delo v naravi, pa mogoče tudi tistim, ki jih ne, ker bi lahko spoznali nekaj novega, šli ven iz svojega comfort zona in mogoče bi jim bilo všeč in bi jih to nekako spodbudilo k temu, da tudi, na primer, že pri samem pouku oziroma kje druge otroke več peljejo v naravo, jih naučijo nekih praktičnih veščin in mislim, da je to odlična priložnost za učenje tako učiteljev kot tudi otrok. Jaz pa predvsem komi čakam, da bom lahko to, kar smo zdaj tukaj delali, v praksi uporabila, pa v bistvu prvič pripravila skupino na odpravo ali pa pomagala pri pripravah. Se mi zdi, da potem tudi sam na začetku niti ne veš, čim se spopadaš, ko pa potem, ko si na samem tečaju in potem, ko končaš tečaj, res komi čakaš, da greš domov in to v sami praksi preizkusiš. Trasiranje, ki si ga tudi sam ne bi mogel naučiti, zaradi tega potrebuješ tečaj, da vidiš, kaj v bistvu je voditelj odprav. Naša trenerja sta zelo simpatična. Trenerja sta predvsem energična, vidi se, da imata veliko znanja, torej, da ste že kar nekaj časa v tem MEPI-ju in nasploh vodita po vsem tem tečaj. Zelo je tudi fajn to, da dajeta v bistvu vse primere iz prakse, ki ste jih ona dva doživela, tako jih podrobno poznata, pa veta tudi, kakšne so bile rešitve, pa kakšne so še druge možne rešitve in da nas v bistvu spodbujata, da tudi mi sami to probamo najti, kako bi določene situacije rešili. Zdaj, na tem tečaju so tečajniki pridobili osnovna znanja za organizacijo odprav. Vse tiste,
ki pa želijo več, se pravi poglobljeno orientacijo, prvo pomoč, organizacijo iskalne akcije, pripravo lastnih kart in take zadeve, skratka res tiste trde veščine, pa lepo vabimo, da se udeležijo modula 3. Modul 3 je pa tečaj, ki traja isto 3 dni, organiziramo ga načeloma enkrat letno in tam pa res se lotimo odprav, bomo rekli, recimo temu malo bolj hardcore.